trije so fajn, ta druga pa škripa. Zakaj? Zato, ker je dve tretjine sta super, zadnja tretjina pa za bluzi in sem mu to že večkrat povedal, pa to potem probam čim večkrat, če me vprašajo, da ljudje vejo. Izjemne knjige, jaz res iskreno mislim, da se izplača brat, ta druga pa... Ne. Se je ta zadnja že prebral? Ne, ta zadnja nisem, ampak od vseh, ki jim verjamem, sem slišal, da je super in jo bom prebral, zelo kmalo. Boste mogoče opazovalnici kakšno recenzijo naredila? Ja, enkrat bova mogla, sem zdaj moral ljudje malo prebrati, veš, brez veze snemati, če ljudje niso prebrali. To je. Tako, tako. To je peti roman Juretov, ne? Prejšnje štiri si prebral? Prve tri sem prebral. Tako, ni pet. To je peti del te sage o Spencer, če te lahko poučim. Je pa prej napisal Jure še eno knjigo o Gaga, o Radio Gaga, to sem tudi prebral. Pa tri dele Spencerja sem prebral. Štirka jo imam pa še vedno na nočni umarci in zdaj se ji bo pridružila petka, tako da... Ja, ta petka, ja. Se moram lotati. Pa tega predsednika, ki je bil, si tudi prebral? Ja, predsednika v Norost sem tudi prebral. Ja. Skratka, prebral si vse Juretove knjige? Prebral sem pet od sedmih Juretovih knjig. A sem to pol uredil, prijatel? In... Jure, če gledaš, sorry, bom hiter šel, brat. In zakaj? Če bi priporočal te knjige slovenski publiki, zakaj? Zakaj bi morali vsi prebrati, recimo? Zato, ker skrivajo ta Juretov način, se pravi to, da so obenem zelo premišljene, po drugi strani pa zelo take lahkotne in zabavne. Tako da je zelo fino branje recimo za napočitance, za takrat, ko moraš odklopati, če imaš, recimo jaz imam veliko domišljije, tako da se kar hiter noter poglobim v romane. Kje sta pa gospoda? Gospoda sta pa bila na kar dolgi pauzi, malo zaradi Juretovega pisanja knjig, malo zaradi mojega kolesa nesreče, ampak zdaj so pa nazaj, vsako drugo nedeljo na YouTube kanalu Gospoda. Jure, ful fajn, všeč mi je, da izdajš te knjige zdrave, da ni samo smešen po televiziji, ampak tudi literarno. Tega več ne počne dosti folke danes, tako da bravo Jure, greš. A knjige si prebral? Prebral sem prve dve, tretjo je rekel, da mi bo dal in še ni. In dokler mi je ne daj, ne bom prebral, ker si obljubil, Jure. Daj mi fucking knjigo. Kakšna je pa njegova nova pijača? Ej, zanimivo je. Prvo sem mislil, da je malo limeta sta, ampak pol rekel, da je kumkvat. Tako da, res presentivo, meni všeč. Kaj bi v življenju počel non-stop, če bi lahko? Bral Godlerjeve knjige. Ja, res, pa hunes šaman. A slišiš, Anže, bral bi knjige od Godlerja, kjer je šaman notar. Do konca življenja, skos. Prosim, to ne gre za zapisnik. Pa si vse prebral? A, to nave še nisem, kam jo Godler še ni dal. Ja, hvala, ker ste mi omogočili, da sem ga zdaj pasivno, agresivno prepričal, da dobim knjigo za ston. Prišla je operacija Hollywood, čestitke najprej, zdaj pa vprašanje. Ali je treba prebrati se knjige prej ali lahko to samostojno branje? To je zelo dobro vprašanje in sicer odgovor ni tako preprost. Knjige so načeloma napisane tako, da jih človek lahko bere posamezno, lahko začne s peto, lahko začne s četrto, s tretjo. Je pa en dogodek, ki se začne, oziroma ki se zgodi v tretjem in se nadaljuje v četrtem romanu. In če začneš brati četrti roman, boš mogoče malo na zgubi. Tako da jaz vseeno priporočam branje od prvega naprej. Se pravi, da imaš kaš... Lahko tudi od drugega naprej. Ampak imaš kašno promocijo za to? Ali pač moramo vsako knjigo po sebi kupiti? Jaz vedno rečem, kupite moje knjige, njih treba brati. Sem kupite jih, najboljši six-pack. Ljudem se več ne da brati, dejansko. Si kdaj razmišljal, da bi to posnel kot audio, Bog? Sem razmišljal, ampak žal mi zmanjkuje časa, da bi to naredil. Ker na leto napišem več romanov in nimam časa, da bi pa zdaj še nekje sedel in snemal audio, Bog. Tako da bom to naredil, takrat, ko bom jih prevedel v angleščino, pride tudi audiobook.
ampak takrat verjetno ne bo naslednji. Pa nobenemu drugemu ne bi zaupal, da bi to prebral. Bi tudi to, ampak bi jaz rad pokasiral. Kritike? Kako? Kritike? Ne kritike, denar. Kje pišeš knjige? Kako izgleda kotiček, kjer pišeš knjige? Kaj imaš zraven? En tale? Svečke? Kako izgleda? Aleš Prestor je namešil tole. No Martini, ki nosi moje ime. S kumkvatom. S citrusi. In s džinom. Si kisu? Zelo rad imam citruse, bom priznal. In to je po moji ulici. Pišem pa pač... Ni tako romantično, kot bi človek mislil. Pišem za mizo. Pišem vsak dan, da dam en output od sebe. Tudi če ni dobro, moram dati od sebe. Popravljam, kaj je enkrat napisano. Tvoja dva junaka. Ne, te in prejšnji knjig. Predstavil na filmsko platno. Koga bi si izbral kot glavna igralca? No, v glavnem Matt Damon bi bil za Novaka. Ko ti ustvarjaš te tvoje like, v tvoji glavi kako zgleda? Ti vidiš Matta Damona ali koga? Moji liki so mešanca osebnosti, ki jih poznam. Noben lik moje knjige ni dejanska kopija nekoga. Da bi rekel, to je pa ta. Vsi so konglomerat nekih različnih karakternih lastnosti, ki sem jih zaznal pri različnih ljudeh. Ampak v tej knjigi sem nekje zasledila, da si tudi ti noter, a si? Ja, to je pa edini lik, jaz pa še en moj prijatelj, trenutno ga še ni, ki se pojaviva kot guest stars v romanu. V Hollywoodu naju srečata Spencer in Novak, sva tik pred nastopom v Comedy Store.